Nekaj je bilo. Ena ogromna, na eni strani pretrgana, kar se bo zdajle hmal skazal, v drugo stran pa popolnoma neizprosno, neskončna. Čik, pauza! Nekoč, nekdo na smrt obsojen, ker nekadilca je ubil. Izrekel je poslednjo željo, da bi ženo pokadil. Pa sem mu rekli, vrli rabli. Kaj? Cigareto, rajši ne! Veš, nikotin škoduje zdravju. Daj, bodi mož, premagaj se! Beseda, moj nož. Nož, ki mora biti nabrušen, tudi kadar govori o lepem, o ljubljenem, o nežnem. Nož mora biti oster, precizen. Dragi internet, kaj vse si mi prinesel, smirke, psovke in žalitve, sramotitve. Malo je bilo pohval, vse več bilo je graj, zato, ker svoj prav imam, zato, ker svoj prav imam. Živa bitja so živali, rabijo svoj mir, da zarod zaplodi in vrsta ne izumre. Odločila sem se za pravice njihove in zato, ker prav imam. In zato, ker prav imam. To, kar večkrat davno fratri so prodali, spet gozdovi v njih lastnina so postali, cirka v zlatnini, Jezus v naše vini. In zato zdaj prav imam. In zato zdaj prav imam. Kdor fašistom in nacistom je prisegel, naj živi, a za mizo mesta sam ga ni. Da so nazaj dobili, niso zaslužili. In zato zdaj prav imam. In zato zdaj prav imam. Ne, življenje ni. Ne preprosto, ne veselo. Oči morajo gledati. Oči morajo videti. Oči morajo dojeti. Oči morajo sprožiti misel, odnos, mnenje in na koncu stališče. Oči si morajo upati gledati. Disciplina, disciplina, vse je disciplina. Brez discipline ni športa, ne umetnosti. Disciplina, disciplina, vse je disciplina, brez discipline ni vojske in neznanosti. Disciplina, disciplina.